Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v srednji informativni oddaji Ptujska kronika. Ob koncu prejšnjega tedna je civilna inicijativa za Ptujsko obvoznico poslala izjavo, da izstopa iz medresorske delovne skupine za usklajevanje rešitev v postopku priprave državnega prostorskega načrta za glavno cesto Ptuj-Markovci. Izstopno izjavo so poslali ministru za okolje in prostor, magistru Andreju Vizjaku in vsem ostalim sodelujočim deležnikom. Civilna inicijativa za izgradnjo Ptujske obvoznice je 14. aprila 2022 nepreklicno izstopila iz medresorske delovne skupine za usklajevanje rešitev v postopku priprave državnega prostorskega načrta za glavno cesto Ptuj-Markovci. V civilni inicijativi pozdravljajo napredek pri postopku umeščanja, vendar glede na postopke in dogodke, ki so se odvijali na 9. seji medresorske delovne skupine, ki je bila izpeljana dne 8. aprila 2022 v prostorih mestne občine Ptuj, se s takšnim načinom dela medresorske delovne skupine ne morejo strinjati in mu s tem dati svoje legitimnosti. Civilna inicijativa podpira uvrstitev variante S5 optimizirana C, hkrati pa predlagajo, da se optimizirajo in uvrstijo v študijo še dve varianti, ki sta SS Sever in ena Južna. V civilni inicijativi bodo ponovno povečali postopke državljanske nepokorščine skladno z zakoni in ustavo Republike Slovenije. Zadnje, kar si lahko privoščijo, je, da bo izgrajena glavna cesta od Ormoža do Markovcev, od tam naprej pa bo promet speljan na sedanjo cesto. Še posebej, če to povežejo s povezavo Zavrč-Formin, ki je prav tako v zaključni fazi umeščanja in jo bo finančno podprl DRSI. To bi za civilno inicijativo za izgradnjo Ptujske obvoznice pomenilo še več tranzitnega tovornega prometa in še večje poslabšanje pogojev za življenje. Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije in Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije prirejajo festival Dobrote slovenskih kmetij. To bo praznik kmetijstva in na njem bodo predstavljeni različni izdelki, ki so jih ocenile strokovne komisije. V veliki dvorani Kmetijsko-gozdarskega zavoda Slovenije, zavoda Ptuj, so izvedli ocenjevanje mesa, mesnih izdelkov, rib in ribjih izdelkov, ki so prijavljeni na festival Dobrote slovenskih kmetij. 126 vzorcev, letos prvič so tudi uvrščeni ribji izdelki, prekajene ribe na mazi. Tako da ja, moram reči, da kar dober odziv tudi za prvič, za to razširitev kategorije rib. Drugače pa seveda blizu 1000 vzorcev različnih 16 skupin izdelkov na letošnji razstavi, mislim na letošnjem ocenjevanju. Strokovna komisija je izdelke ocenjevala po točno določenem pravilniku. Izdelek najprej oceni po zunanjem izgledu, potem po barvi prereza, sestavi prereza, tekstura, vonj in okus. Različni skupna ocenjena vrednost je 20 točk, tisti, ki doseže 19 in več je zlato, 18 do 19 srebro, bron pa od 17 do 18 točk. Vsak ocenjevalec ima svoj zapisnik, potem pa v računalnik vnesemo vse ocene in pa poprečje izračunano od vseh ocenjevalcev. Ocenjevalci so pa tako iz svetovalne službe, tisti, ki imajo licenco za ocenjevanje, se pravi, da so bili na tečaju o okušanju izdelkov, da imajo borbončice dobro razvite, in pa potem seveda kombiniramo seveda profesorje iz biotehniške fakultete in pa tehnologe iz ostalih inštitucij in pa svetovalce, ki so usposobljeni za ocenjevanje. Zaključna prireditev s podelitvijo priznanj bo potekala od 20. do 22. maja v Minoritskem samostanu na Ptuju. Dogodek pa se bo odvijal seveda na dvorišču, kjer bojo kmetije ponujali izdelke, centralni oder, kjer se bo odvijal program in pa tako kot zdaj zadnja leta tudi postavljen šotor, v katerem bo pa ponudba tople hrane. Pričakujemo dober obisk, predvsem pa, da bo ponudba, da bo festival v polnem, bom rekel, sijaju te tri dni na Ptuju od 20. do 22. maja.
Preteklo sredo je v mestni hiši na Ptuju potekalo odprtje razstave, ki so jo skupaj s partnerji izvedli v vrtcu Ptuj. Gre za razstavo iz natečaja, ki preko projekta povezuje več vrtcev oziroma otrok, ki vrtce obiskujejo in ustvarjajo likovna dela na postavljeno tematiko. Vrtec je tisti, ki je razpisal ta natečaj, ne? In no, ta natečaj smo razpisali na osnovi projekta, ki ga izvajamo že 2 leti, nosi pa naslov Doma sem ob reki Dravi, in ker seveda so nas te nove razmere prisilile, da iščemo nove oblike sodelovanja, smo se že pred tremi leti spomnili, da lahko povabimo k sodelovanju vrtca na drugačen način, hkrati pa predstavimo tudi naš projekt. Torej, z projektom želimo spodbuditi k tem vrednotam ohranjanja kulturne in pa naravne dediščine. In z brošuro, ki smo jo izdali v lanskem letu, ko smo torej odkrivali skrite kotičke našega mesta, pa je seveda tema likovnega natečaja malo širša, predvsem pa smo želeli torej spomniti na to neposredno okolico, v kateri živimo, in seveda se na tak način tudi povezati z drugimi vrtci. Odziv na povabilo k sodelovanju je strani ostalih vrtcev bil dober, še posebej pa veseli dejstvo, da so se povabilo odzvali vrtci iz mest, ki so pobratena s Ptujem. Sodelovalo je 83 otrok, 83 likovnih del smo prejeli iz 5 držav. Od tega je prišlo 33 likovnih del iz tujine in posebej sem še vesela, da so prišla likovna dela iz naših pobratenih mest, iz Banske Štijovnice, potem iz Burghausna, Bački Petrovac in pa Graz. Razstavo v galeriji Magistrat so skupno odprli ravnateljica vrtca Ptuj Marija Vučak ter županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek. Tapiserije so ena izmed posebnosti zbirke, ki je na ogled v Ptujskem gradu. Gre za v slovenskem prostoru unikatno in zato posebej dragoceno zbirko tapiserij. Pokrajinski muzej Ptuj Ormož v aprilu, maju in juniju pripravlja cikl predavanj s skupnim naslovom V preplet niti utkane zgodbe. V slavnostni dvorani Ptujskega gradu je bilo prvo predavanje z naslovom Tapiserije iz zapuščine grofov Lesli. Iz zapuščine Lesli je na Ptujskem gradu 10 tapiserij. Gre v bistvu za 2 seriji, žal ne popolni, ki pa nista bili narejeni za Ptujski grad. Pač pa se prvi dokument o teh tapiserijah najde v popisu opreme palače Lesli v Gradcu. In sicer je bil ta popis narejen 1692. leta in govori kar o 47 tapiserijah. To je kar znatna številka za recimo eno plemiško družino. V tem popisu je precej natančno zabeleženo, koliko štejejo posameznih kosov te serije, gre za več serij. In tam zvemo, da iz teh 2 serij, ki jih hranimo na Ptujskem gradu, je serija Zgodbo o Odiseju štela prvotno 8 kosov, danes imamo 4, medtem ko serija Verdur pa je prvotno štela 13 kosov, danes jih imamo 6. Tapiserije iz 17. stoletja, ki izvirajo iz zapuščine grofov Lesli in so danes na ogled v sobanah Ptujskega gradu, je predstavila nekdanja kustodinja in direktorica muzeja dr. Marjeta Ciglenečki. Zdaj, če bi hoteli nakratko oceniti, kakšen je pomen teh tapiserij, moram povedati, da sta bili ti 2 seriji iskani v Bruslu, v najimenitnejših manufakturah, ki so delovale v 16. in 17. stoletju, torej serija z Odisejem je bila iskana na začetku 17. stoletja, Verdure sredi 17. stoletja, gre za vrhunske tkalnice. Tako da, ko govorimo o tapiserijah na Ptujskem gradu, ne moramo zdaj govoriti samo o slovenski kulturni dediščini, mi tukaj govorimo o evropski kulturni dediščini in zlasti Verdure sodijo v sam vrh bruseljske produkcije tistega časa. Letos v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož obeležujejo 40 let delovanja prvega restauratorsko-konzervatorskega ateljeja za tekstil v Sloveniji. Zdaj je že 40 let, odkar ta atelje deluje, najprej improvizirano, potem pa zares profesionalno. In jaz moram nekaj reči, ne, da je to najbolj kompetentna ekipa v Sloveniji sploh, kar se tiče historičnega tekstila. Veliko stvari so obnovili, na nje se obračajo različne ustanove za nasvet in tudi kakšna opravila. Skratka,
ker ta atelje tako vzorno opravlja svoje delo v zvezi s ptujskimi tapiserijami, je muzeju leta 2000 uspelo, da je zbirka tapiserij razglašena za nacionalno pomembno zbirko, kar je seveda precejšnjega pomena tudi za razna financiranja. Po predavanju tapiserije iz zapuščine grofov Lesli v sklopu cikla V preplet niti utkane zgodbe sedita še dve predavanji z naslovoma Žensko obredje na tapiserijah Marija Preglja in Povrnjena lepota tapiserije iz Avbussona. Judo klub Drava Ptuj je organiziral tradicionalno tekmovanje v judu za pokal Ptuja. Na njem so se zelo izkazali večinoma mladi domači judoisti in judoistke. V športni dvorani Mladika smo videli mednarodno prvenstvo za pokal Ptuja v judu. Na treh tatamih se je borilo okrog 300 tekmovalcev in tekmovalk iz 27 klubov iz Avstrije, Hrvaške, Madžarske in Slovenije. Letos že 35. mednarodno prvenstvo za pokal Ptuja. Udeležba nad pričakovanje, torej preko 300 prijavljenih. In bom rekel, to bo letos en močnejši slovenskih turnirjev, ki v starostni kategoriji do 12 let, pa pri mladincih mladinkah, ter mlajših članih članica šteje tudi za slovenski pokal. Judo klub Drava Ptuj se je na eni strani izkazal kot odličen organizator tekmovanja in na drugi strani so se izkazali tudi judoisti s svojimi rezultati. Skupno so osvojili 10 prvih, 10 drugih in 10 tretjih mest. Tisto, kar je ob dobri organizaciji, še posebej vedno veselje, je to, da dosežeš dobre rezultate. Nam je tudi letos to uspelo v veliki meri, tako da smo zadovoljni tudi po tej tekmovalni plati. In moram pohvaliti vse trenerje, tudi od najmlajših starostnih kategorij, ki dokazujejo, da seveda na Ptuju znamo vzgajati odlične judoiste in judoistke. Ptujčani so imeli okrog 30 tekmovalcev in nekateri izmed njih so imeli strani na domačem tekmovanju tudi določeno spodbudo. Pokažemo se, imamo svoje navijače, nas vsi podpirajo domači, tako da je kar dobro tekmovati na Ptuju. Organizacija je dobra, tako da vse je dobro. Ja, mi smo zelo bolj umirjeni, zato ker je pač naša tekma, bolj sproščeni smo, poznamo nasprotnike, če pa ne pa vseeno smo na našem terenu in vemo, kako se lažje se borimo, dosti bolj sproščeni smo in ja. Malo lažje, no, si na svojem teritoriju, svoja blazina, veš malo navijači se več tukaj, naprimer, ko gremo kam drugam, tako da je tu boljše po mojem. Drugače pa si tako vse posod borimo isto, to kaj znamo, pokažemo na blazina in ja, dobro. V skupnem seštevku je pokal Ptuja 2022 osvojila ekipa judo kluba Apollon iz Maribora, medtem ko je judo klub Drava Ptuj zasedel odlično drugo mesto v vse ekipni uvrstitvi. Na Ptuju so se tudi v preteklem tednu javnosti predstavljali kandidati za državni zbor. Na mestni tržnici so se srečali s podporniki stranke Gibanje Svoboda. Ob tej priložnosti je kandidate obiskal in jim izrazil podporo, ter spoznal naše mesto tudi predsednik stranke, dr. Robert Golob. Torej, začeli smo res načrtno, da celo Slovenijo obiščemo. Danes smo na vzhodnem delu, bili smo najprej v Murski in v Lendavi, zdaj smo na koncu v najstarejšem slovenskem mestu. Hočemo na ta način ne samo dati podporo kandidatom, predvsem pa želimo se tudi srečati z navadnimi ljudmi, ki živijo na teh koncih. In to, da je cela Slovenija cilj, da jo spoznamo, je ena od tistih stvari, na katere sem tudi ponosen, ker ne samo, da izpričujemo mi zavezanost ljudem, ampak se tudi s tem pokažemo, da smo res za odprto in svobodno družbo. Kar pomeni, vsak lahko pride do nas in nam pove, kaj ga muči oziroma kaj bi želel, da izboljšamo. Po javnomnenjskih anketah sicer Gibanje Svoboda zaenkrat kaže na najboljši rezultat po volitvah. Na našem koncu sta se predstavila dva kandidata. Ker mi je mar za pozitivno družbo, ker mi je mar za malega človeka in ker mi je mar, da se končno nehajo delitve in pa negativizem, kateri nas hromi. Jaz mislim, da je večina družbe to opazila in da je čas za pozitivo in pa nagrajevanje za to, da ustvarjamo. Ker če pogledamo okrog sebe, vidimo, da imamo idealne pogoje za to, da uživamo življenje in pa da uživamo v tem, kar ustvarjamo. Ne, da smo velikokrat, morda tu in tam, kdo kaznovan po krivici. Vse splošno poslanstvo moje je to, da bom povezoval ljudi, da bom jim dal občutek, da so slišane in pa druga stvar, spoštovanje, medsebojno spoštovanje.
Projekti, ki jih imamo na Ptuju, definitivno, bom rekel, športni objekti, da bi bili tudi bolj prijazni za gibalno ovirane s posebnimi potrebami športnike in pa seveda še izboljšanju športne infrastrukture, ki je nikoli ni tako dobra, da ne bi morala biti še boljša. Zagotovo je pa najpomembnejša stvar, med najpomembnejšimi, dokončanje UKC centra in pa obvoznico Ptuj-Ormož. Jaz mislim, da je, če dosežemo to v tem mandatu in pa predvsem, se pravi, kulturni dialog in pa da bomo politiki ugledalo družbe, na katera bo družba ponosna. To, kar gledamo v zadnjem času, predvsem na soočenih, tega nočemo. Mi moramo iskati pozitivne stvari in zaslužimo si pozitivne stvari, kajti majhen človek je dober, je sposoben in nikakor ne smemo dovoliti, da bi razno razne delitve razdvajale ljudi in še manj delale družbo neuspešno. Prav gotovo izziv, za katerega sem se odločila, ne bo lahek oziroma tudi zdaj ni lahek, ampak ker vem, da so spremembe potrebne, ker edino spremembe so edina stalnica v življenju in vem, da lahko v Sloveniji živimo bolje in zato moramo pač izvoliti ljudi in na prava mesta postaviti tiste, kateri bom zaupali, da bojo sprejemali rešitve, ki bodo ustavne, inovativne, napredne. Zato sem se odločila, da podprem stranko dr. Roberta Goloba Gibanje Svoboda. Ker prihajam iz področja gradbeništva, poklicno se ukvarjam z prostorskim načrtovanjem, se tudi v nadaljevanju želim kot poslanka, kolikor bom izvoljena, delati na tem področju. Prav gotovo se bom zavzemala za policentrični razvoj Slovenije, za revitalizacijo Haloz in Tadravskega polja, za spremembo predpisov tako na področju prostorskega načrtovanja, predpisov z področja varstva okolja in graditve objektov, da bodo ti postopki hitrejši, da bomo konkurenčni in da bomo lahko določene investicije in pripeljali v kraj, v Dravsko polje in pa tudi v Haloze čim prej. Pred mestnim gledališčem Ptuj je preteklo soboto potekala predstavitev kandidatk in kandidatov za državni zbor nestrankarske ljudske liste Gibanje Zdrava družba. Kot so zapisali v svoji predstavitvi, je lista nastala iz naravne potrebe po povezovanju in skrbi za prihodnji rod. Zato je tudi program sličen motu, s katerim se predstavljajo. Predvsem me je najprej prepričala zgodba nestrankarske ljudske liste, ki je prvič v zgodovini Slovenije startala na volitve, se pravi nekaj, kar ni povezano z stranko, ker stranke vemo, da so nam v zadnjih letih oziroma ves čas slovenske državnosti ustvarile strankokracijo, kjer ljudje težko pridejo s svojimi idejami skozi. Moj namen iz tega ptujskega okolja je pa predvsem, da naredimo Slovenijo, pa še posebej naše okolje ima velik potencial za trajnostni turizem, za pridelavo ekološke prehrane in to nam bo omogočilo tudi samo oskrbo, tudi na področju energije imamo tukaj dovolj možnosti in to je tisto, kjer moramo začeti, ker najprej je bil človek in narava, šele potem država. V lokalnem okolju v bistvu so bile že tiste tri ideje podane lokalnemu časopisu, tako da če jih ponovim, je to v bistvu en prostor na območju Ptujske gore, en doživljajski park, potem kot prvo, kot tudi paradni projekt zdrave družbe, je tudi pol pač platforma Posvojimo kmeta. Kot tretje pa v bistvu zavzemanje za zdravo ekološko hrano in s tem v bistvu tudi pol pač vplivanje na zdrave celotne družbe. Zakaj pa sem se, bi rekel, pri sebi odločil, pa je tisti povod bil, dobesedno, če lahko rečem, mogoče se bo komu zdelo smešno, meni se ne zdi smešno, ampak ko pride glas srca, je potem to. Ko bom izvoljena v državni zbor, se bom tako jaz, individualno, kot tudi vsi v nestrankarski ljudski listi Gibanja Zdrava družba, zauzemali predvsem, da ljudje dobimo nazaj oblast v svoje roke v principu razmišljanja in odločanja. Mi smo iz zakonodajne veje oblasti popolnoma vsi izključeni. Zato je tako potrebno na lokalnem nivoju, kakor tudi na državnem, sistemsko vzpostaviti referendumsko odločanje.
To je ena izmed stvari in ker sem pač rojena Ptujčanka, recimo kaj se tiče samega Ptuja, zagotovo obstajajo v svetu primeri dobre prakse in kakšne analize, kako takšna mestna središča, ki so jih veliki nakupovalni centri izpraznili in spremenili v mesta duhov, zopet vzpostaviti za ljudi, da mesto spet postane dom za Ptujčane in tudi za mnoge turiste. In lokalna samooskrba je zelo pomembna, zelo močno delujemo v po svoji kmeta oziroma oskrbovalnica, kar pomeni, da povezujemo lokalne kmetije s samimi prebivalci, da se potem ti vmesni koraki, ki tudi največ zaslužijo, izničijo in da se podpira lokalno in domače. Vse, kar smo vam pripravili v današnji Sredini kroniki, vabljeni ponovno z nami v petek, do takrat pa lep pozdrav!